Sara in Benjamina k začetku pouka ne pokliče šolski zvonec. Njun šolski dan ne poteka po šolskem urniku, njune ocene niso zapisane v redovalnici. In njuna učiteljica je njuna mama. Mama je stroga učiteljica. Čeprav sta stara 8 in 10, njun pouk poteka hkrati. Učita se le slovenščino in matematiko, Sara pa še angleščino. Kako in koliko se bosta učila, določi učiteljica mama. Imamo matematiko, potem malo odmora, potem mama reče recimo, da bo imeli zdaj slovenščino, gremo oba na slovenščino in potem še reče, da jaz še nekaj iz angleščine delam. Šola na domu ni šola brez ocen, zato bosta Sara in Benjamin konec šolskega leta pisala preverjanje znanja v osnovni šoli Divača. Če ne bi pokazala dovolj znanja, se ne bi več smela šolati doma. A to ne bo težava, saj snov pridno in sproti obdelujeta. Tudi če se nam ne da, imamo pouk. Šola na domu poteka tudi med pripravljanjem kosila ali na primer na potovanjih. Kripsovi namreč veliko potujejo. Če gremo na neko potovanje, potem delamo malo naprej. Imata vsak le enega sošolca, drug drugega in pa družinske člane. Se pa srečujeta na šolskih izletih s prijatelji iz osnovne šole Divača. Prijateljske vezi krepita tudi na urah klavirja in trobente ter karateja.